Na slovenski gimnaziji imamo na nižji stopni eno uro informatike, pri čemer se ukvarjamo predvsem z Microsoft Office paketom, to pomeni Word, Excel in PowerPoint, in poleg tega še malo osnove za prijavo na šolski sistem in šolski e-mail account. V petem razredu naprej nadaljujemo za pripravo na predznanstveno nalogo in od šestega razreda naprej se lahko prostovoljno dijaki javijo za informatiko v smer programiranja in robotronike.